Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cijeni gledalci. Tokrat In Fokus na terasi v Mariboru. Z nami pa je oseba, ki jo ne rabimo preveč predstavljati, to je poslovnež gospod Walter Wolf. Lepo pozdravljeni, gospod Dobar Wolf. Morda prvo vprašanje. Ja. Smo tukaj pri vas v Mariboru, s čim se sedaj ukvarjate? Razen seveda afere Patria. Ja, to je preveč. Jaz sem penzionist, jaz sem že čez 50, tako da se ne ukvarjam dosti. Za mlado ženo moraš to za dosti energijo imeti. Edna me ima na kontroli, tako da nimam drugega časa se ukvarjati s Patrije, pa vse nič dosti delam. Mi gremo na Kanado, se selimo nazaj, jaz nočem biti v Avstriji sam, pa se stalno dol pripeljem, pa sem tukaj. Drugače jaz nič ne delam. Jaz zdaj moram oprati moje ime, ko so ga uničili, se vi veste, čisto kriminalno, kaj so naredili, razumete, vse ste videli obtožni nalog tu, je, da sem jaz pomagal, da sem jaz pomagal pri obljubah, dajem na daril na neznanem kraju, neznani osebi in to je vložila ena tožilka, ki je njen mož spadal k ene morilski bandi. V starem času Udbine, ki je kriminalna družba in to ona mene zdaj, ko nima nič, obtožuje. Razumete? In potem je en mentalni bedak, ko sem že desetkrat rekel, pa upam, da bom me tožil, rekel, da ima pisme, da sem jaz gospodu Janči dal 300 tisoč. In to je mene tako žarilo zdaj 3 leta, veste, da sem jaz dobil infarktom, sem bil v bolnici 10 dni, ne? Hotel sem se vprašati, zdaj sta pravzaprav 2 zadevi prišli na dan. In sicer so oprostili gospoda Rjavca in gospoda Gutmana. Ja. To je bila prva. Druga zadeva pa včeraj je nekako Pahor dejal, da bodo vse nadaljevali posel z Patrijo. Se pravi, da ne bojo prekinili pogodbe. Kakšen je vaš komentar? Ja, čisto, gospod Pahor, ja ni to. Od te vlade danes, on ja ima samo lažnjuce, gospod, kak se piče Golobič, odpere usta pa laže. On je rekel, jaz sem Waffenhändler. Jaz imam pisman, če hočete videti. On je imao okrog sebe same lažnjuce. Pa ne vem, kaj. Gospod Pahor je ja inteligenten pa simpatičen človek, veste. Jaz sem ga, ironija je, da sem jaz gospoda Paharja spoznal pri nogometu takrat v Gorici, se se spomnite. Pa gospod Rop je tam igral, vse so bili inteligentni, ne, gospode Janču jaz nisem nikoli videl. In zakaj, če bi že dal enemu 300 tisoč, če imam toliko, potem bi rajši dal gospodu Pahorju, ko pa Janči. Ne? On pa pravi, da ima pisma, da sem jaz Janči dal. Fajn, zakaj ne da na mizo, pa me zaperete, če ima kaj, veste. In meni je samo žal za gospoda Pahorja, ker stvarno, od teh, kaj imate zdaj tam, razumete, je on edini, da lahko reče, jaz sem nekaj. Jaz sem bil zelo navdušen na predsednika Turka, ko je prišel v smislu inteligentni, ko pa je on enemu kriminalcu dal odlikovanje. Si vi mislite, kaj se bi zgodilo, če bi gospa Merkel dala enemu gestapo, eno medaljo? Pahor se trudi, je pošten, sem prepričan. Kaj pa ima okrog sebe? Od kabinet šefinje, ne vem, kaj se to, ne rabim vam povedati, se ste novinar, pa ne rabim diskutirati, ne? In ta veliki pok, kaj zamajo, ko je kuča na veliki pok pred volitvam, počakajte drugo spomlad, potem bo pravi internacionalni pok. Ne zdaj, počakajte samo, zdaj bomo se pogovarjali, razumete? Zdaj, če nekako pogledava celotno afero Patria, recimo tu zelo veliko se je pisalo, Finska, ja. Avstrija. Ozadje je pravo pravzaprav kaj? A je šlo res tu za ta posel, kot nekateri pravijo, da bi sistemska tehnika, da je želela dobiti ta posel in da so pa želeli onemogočiti posel s Patrijo? Je tu zadaj politika? Seveda, gledajte, ne vem, sistemska tehnika, kaj ljudje ne razumejo, da sistemsko tehniko je gospod Riedl pa nesel Štajer sem. Razumete? Potem je to je vlada slovenska kupla, to je dala slovenskim železarnem. Sem jaz tudi takrat bil posrednik.
je dala tem. Potem je, jaz ne vem zakaj, je to sistemsko tehniko gospod Pavče kupo. Pa čakajte, toliko ko jaz slišim, je on imel letter of intent, letter of nameri. Pa kak lahko daš 200 milijonov letov, brez da greš na eno anentender ven, razumete? Mm-hmm. In seveda oni niso dobili, oni so bili tak sigurni, da bojo dobila, se zbog niso potrudili. In drugič niso imeli za demonstracijo en osmokolesnik. In seveda, se vidite, gledajte, kaj se je zgodilo to varno avtomobilo v Mariboru. Oni preživijo, če hočete vedeti, ker vi se jih ne upate zgrabiti. Oni mm-hmm. preživijo od delov, ko delajo za ta valuk, ko stalno razpada, to je prvo, to plača država skoraj pol milijona mesečno. In potem vprašajte se, kam so ti, se boste videli zdaj včasih, pride, kam so te kamioni, veste, je žalitev enega šofera slovenskega, da ja. Se reče, da ne ve, kje je Avstrija, pa je v Ravnah na Koroškem. Od Avstrije do Ravna Koroške je 6 km. Šofer ni mogel to videti, se mora na Mađarsko pelati. Kaj so pa te avte delali od sistemske tehnike z robo v Turčiji, kam so pa ti šli? Vse to Izraelci gledajo zdaj. Samo Izraelci so, zaveste, ne nam ima poveda za Izraelce, ne? Jaz sem pelal ljudi dol na Izrael. Od tam jaz poznam Zagožna, pa Trnkoviča, pa te, mm-hmm. pa gospoda Brejca, pa to, ne? Razumete, oni pač malo drugačno naredijo. Oni so edini ljudje, tako rečejo Angleži, da še jajce imajo, prostite, da se upajo nekaj. Vse ste videli, gestapo te prasti, so jih uniči 6 milijonov otrok pa žensk. Zdaj se ne pustijo. In to je dva najbolj spoštovana človeka za mene. En je Wiesenthal, drugi pa je Mandela. Mm-hmm. Razumem, to so ljudje, ko še imajo nekaj v sebi, pa rečejo. In to, kaj so te prasti na Balkanu delali, znaro, pa spešče Štajerci, jaz nijem nacionalist štajerski, jaz bom novi Wiesenthal. In ne bom jih pustil, pa če me vstrelijo, vse fajn. Se pravi, boste preganjali? Ja, bom jih preganjal do konca mojega življenja. Mm-hmm. Če me pa vstrelijo, imam pa zelo dobro zavarovanje. Ne bom sam šel, bom imel spremstvo. Še ena zadeva sem vas mislil vprašati. Ja. Nekako se v Sloveniji se stalno nekako, ljudi ne razume dobro, kaj je provizija in kaj je podkupnina. Zdaj recimo pri teh orožarskih poslih so nekako provizije normalne. Je tako. Vse za vsakem poslu, gledajte. Pri vsakem poslu tujini, ne? Pa, če bi malo razložili to, zakaj gre. Zakaj gre, gledajte, ko si ti zastopnik ene firme, tako je, jaz nisem. Jaz nimam nobene provizije, razumete? Zastopnik od Patrije za Balkan in par drugih držav je gospod Riedl. On ima licenco, da lahko je v handlongu, pa lobbying za Patrio, pa za Thomson Electronic, pa za druge firme, veste. On je bil v Štajeru, on je diplom inženir, njegov oče je general Riedl bil, pokojni, in on je bil pri Štajeru. Vse je Štajer prodajal orožje po svetu, zogar bis Čile, da je imel licenco za prodajo orožje, veste. Firma ne more dobiti licenco, to lahko dobi samo en posameznik, ker more osebo imeti, ki je odgovorna za to. Riedl pa jaz, sma pa že sodelovala, ko je bil v Štajeru. Štajer je prodal 1200 kamionov na Kanado. Ne? Potem so jih pa naredili 10 tisoč za ameriškansko vojsko, razumete? In seveda Riedl ima svojo pisarno, ima svoje ljudi in on zastopa te firme in dobi za to eno provizion. Če je neuspešen, se veste, tak je posel, prodati kamione v masi, to ne gre čez noč, veste, to, oni misli, to je en poklic, pa ti bomo dali delo, razumete? Sredno pogovori. Ja, razumete, to traja 2-3 leta preko prije do tega. Riedl, njegova firma to financira in dobi za to provizijo. Pa ne samo za to, Riedl zastopa 21 firm. Od, razumete, oni delajo v Tajlandiji, imajo firmo v Tajlandiji, pa na Dunaju. Razumem, prodajajo stvari za, kako se reče, namlakane preparave za rižna polja. Pa to tako mi imamo v Kanadi, oni delajo to, oni delajo
za policijo, oni delajo za vojsko, ampak razumete, know-how. Potem cigaretno fabriko delajo dol zdaj. Ne? In jaz pomagal Ridlo, firma, ki je delala Rovin, hrvaška, italijanska firma, dela tam doli to novo fabriko, ko so Kitajci totalno zafurali, pa zdaj delajo Italijani. Pa, ne? On dela ne vem koliko stvari, da pa ne se delo, pa to, vse je on originalno. Pa ne so prve 8-9 džipov Štajer na Slovenijo, ko noben jih ni da. To je Riedl zrihto. Potem je pa ne so delo, da železarne so imeli kaj delati, ko so delali te valuk, to je bil pandur prej, se vi veste. Vse on, in on dobi to plačano. In na različnih delih mama mi da zmenijo, če on rabi mene za svetovati, razumete? Riedl je k meni prišel pa je rekel, Walter, kjera firma misliš, da bi bila najboljša, da pomagam, da dobi, da lahko bi bila partner z Patrije. Pa sem jaz rekel, Riedl, počakaj, sem malo informiral, kjera, kaj, in sem htel eno firmo, ne državno firmo, veste. Eno, Pavčka ni mogel vzeti, ker je on tako že imel firmo, in sem rekel, kjera firma je sposobna. Nisem htel eno državno firmo imeti, pa sem eno privatno firmo vzel, ko je Rotis. Sem rekel, to je privatna firma, jaz te komunistične firme tak ne maram državne, ker to je samo ništa. In sem rekel, oni imajo to. In sem sestanek naredil za gospodom Crnkovičem. In potem je za mene bila stvar zaključena. In potem so oni vzeli, ker so bili prelahki za denar. Veste, niso mi tega denarja, gospod Crnković nima takega kapitala, da bi eno produkcijo skup spravil z Patrije. In si je kot partner odzel eno najbolj močnih slovenskih firm Gorenje. Gorenje, ne? Kje je problem? Ja. Razumete, in on dobi komisijo, on je podpisal to, ampak to je podpisal 5 let prej, ko je že dobo vedel, da bo delo, da bo Patrija sploh prišla. In mi je ena firma, ki je jaz večinski lastnik v Lihtenštajnu, ima pa pogodbo z Riedlovo firmo, razumete? In vse sem jaz večina delam, za Kanado on mene vpraša, v Meksiko on mene vpraša, kjer je ga, razumete? Ker pač jaz sem bil dosti okrog sveta in se zmeni, da čemu pomagamo in smo uspešni, se komisija deli. To je pa vse. In on mi je dolžen denar, ampak ne samo od Patrije, pozabimo, to bila samo Patrije. To je še drugi post. Ja, seveda, sad mi dalje delamo. Jaz ne morem, ker sem blokiran. Moja firma ne more delati zdaj, že 3 leta ne. On pa ima, pa ima firmo v Tajski, pa se veste. Ne? Jaz ne morem čist nič, jaz nimam, mene so blokirali, moje privatne, jaz ne kredit karte ne morem imeti v Evropi, veste to. V Kanadi pa lahko, ne? Ja, če bi tam živel, ja lahko. Ja, lahko od kanadske firme dobim, ne? Ampak tu pa ne morem, razumete? In jaz sem mogel, firma je mogla dav plačati, pa je imela denar. Eno 7 cifr na konto, pa ni mogla plačati 200 tisoč. Davka. In sem jaz to stanovanje, to je bilo vse mojo. Prodal, da sem lahko za firmo dal plače, da niso receiverši poslali, veste. To je čisto enostavno. Vse, počakajte, zdaj bom jaz tožil to državo, ampak za 30 milijonov. In to, veste, to bo šlo do vrhovnega sodišča v Strasburgu. Ampak meni ni nič, ker jaz bom to dalje tero, in bo international media se dalje igrala s tem, in se bojo pač več cigaretov prodali. Dobro. Čisto enostavno. Gospod Wolf, predlagam, da narediva kratek predah, na to pa nadaljujeva takoj po glasih. Ja.